Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni na dogodkih letošnjega tedna možganov. V imenu organizacijske skupine Tedna možganov in Sinapse Slovenskega društva za nevroznanost se zahvaljujemo, da ste z nami in vas lepo pozdravljamo na kanalu 2, kjer se bodo dogajala danes zanimiva predavanja. Predavanja naših gostov bodo potekala v živo preko spletnega prenosa na dveh kanalih, kanalu 1 in na kanalu 2. Povezavo do posameznega kanala najdete na spletni strani Tedna možganov, nekatera od teh predavanj pa bodo kasneje dostopna tudi na Sinapsinem YouTube kanalu, da si jih boste lahko pogledali kasneje za nazaj. V današnjem dnevu se bomo skupaj družili na kanalu 2, kjer nas čakajo zanimiva predavanja, zanimivi gostje. Današnja prva predavateljica bo psihoterapevtka gospa Milena Jelen. Na njenem predavanju z naslovom Odnosi v primežu obrambnih mehanizmov bomo spoznavali, kako se v nas oblikujejo, delujejo in se spreminjajo obrambni mehanizmi, kako jih lahko prepoznamo, ozavestimo in z njihovo pomočjo ohranjamo naše duševno zdravje. Naš drugi današnji gost in predavatelj bo dr. Andrej Fištrevec. V svojem predavanju z naslovom Nadčutno zaznavanje in družbeni odnosi bo opozoril na spoznavno teoretska in kozmološka ozadja zahodnega koncepta znanosti in znanstvenega razumevanja človekove zavesti, ter iz tega izhajajočo krizo zahodne zavesti in družbenega delovanja s institucionalizacijo globalnih konfliktov. Kot na primer v obliki obeh dveh svetovnih vojn, hladne vojne, spopada civilizacij. Predavatelj nam bo ilustriral s primerom delovanja znanstvenega združenja Giordano Bruno Bund ter javnega delovanja dr. Rudolfa Steinerja v prvih desetletjih 20. stoletja, ko je le-ta predlagal preseganje dileme materializma in idealizma za vpeljavo intuicije v enovito znanstveno spoznanje sveta ter svojim delom in številnimi praktičnimi inovacijami do smrti leta 1925 manifestiral predlagano metodo. Poleg prvih dveh gostov bodo z nami tudi predavateljice, študentke, psihologinje, vse štiri članice skupine Dosjejev psi. Naša prva gostja bo Ana Lubej, ki bo govorila o tem, kako se razvijajo možgani zlorabljenih otrok. Za njo bo z nami Sabina Majerič, govorila bo o tem, kaj se dogaja z možgani, ki ljubijo. Naslednja bo z nami Špela Novak, ki bo govorila o povezavi zdravih odnosov in zdravega telesa. Zadnja naša današnja gostja na kanalu 2 pa bo Vita Vuk, skupaj s katero bomo odkrivali, ali osamljenost res postaja epidemija. Lepo vabljeni, da se nam pridružite na predavanjih, ki smo jih za vas pripravili na tem kanalu. Na tem mestu pa bi se v imenu organizacijske skupine Tedna možganov in Slovenskega društva za nevroznanost Sinapsa želela zahvaliti letošnjim sponzorjem in donatorjem. Javni agenciji za raziskovalno dejavnost Republike Slovenije ARS, Federaciji evropskih nevroznanstvenih združenj FENS, Fundaciji Dana, Metalka Medijem, Rošeju, Adria Labu in številnim drugim sponzorjem in donatorjem, ki so nam omogočili organizacijo letošnjega Tedna možganov. Naj vas tudi povabim, da nas spremljate na naših socialnih omrežjih, tako na Facebooku, LinkedInu kot tudi Twitterju. Prijavite se lahko tudi na novičnik Tedna možganov in Sinapse. Povezavo do teh je dostopna na spletni strani Tedna možganov, na kanalu 1 in na kanalu 2, pa tudi v opisu dogodka pod videom na YouTubeu. Tam boste našli tudi povezavo, preko katere nas lahko podprete z vašo donacijo, za katero vam bomo hvaležni. Še nekaj trenutkov in pridružila se nam bo naša prva današnja gostja, gospa Milena Jelen. Gospa Milena, lepo pozdravljeni, se slišiva? Slišiva, ja, pozdravljena, Urška. Super, lepo pozdravljeni. Dovolite mi, da za začetek povem nekaj besed o vas. Naša današnja gostja, gospa Milena Jelen, je psihoterapevtka psihoanalitične psihoterapije. Izvaja individualne psihoterapije v Zavodu za psihoterapijo, izobraževanje in znanost Pamina v Mariboru. Danes pa bomo prisluhnili njenemu predavanju z naslovom Odnosi v primežu obrambnih mehanizmov. Dragi gledalci in gledalke, na tem mestu vas bi želela opozoriti tudi na to, da lahko naši današnji gosti tekom predavanja zastavite tudi kakšno vprašanje. Ob koncu predavanja bo namreč čas namenjen odgovorom na ta vprašanja, ki jih zastavite preko programa Slido.
Povezavo, kjer lahko napišete vprašanje, najdete na spletni strani tedenvzganov.si pod videom na kanalu 2, če pa nas spremljate direktno preko YouTube-a, pa kar v opisu videa. Toliko glede vprašanj, ki jih lahko zastavite naši današnji gosti. Gospa Milena Jelen, izvolite, predajam vam besedo. Vam, spoštovani gledalci in gledalke, pa želim prijetno, poučno in zanimivo spremljanje vsebine. Izvolite. Najlepša hvala za tako prijazen uvod. Lepo pozdravljeni tudi v mojem imenu in hvala, da ste pripravljeni teh 50 minut biti z menoj in prisluhniti nekaj o temi obrambnih mehanizmov. Tema je zelo, zelo široka in obsežna in je to nemogoče spraviti v 50 minut, ampak moj namen je, da vas vsebina pritegne, da boste morda potem poiskali kakšne dodatne vire, predvsem pa, da boste začeli, ali pa če že, poglobili opazovanje sebe, opazovanje drugih, ozaveščali svoje odnose, tako seboj, kot tiste medosebne. Na tem, za to predavanje sem se pripravila na osnovi knjige Nancy McWilliams, Psihoanalitična diagnostika, ki jo toplo priporočam nadalje branje. Ta izjemna ameriška psihologinja in psihoterapevtka zna na zelo pristopen način pisati o visokostrokovnih temah, tako da to ne bo ena sugestija za iskanje informacij naprej. Zdaj, kaj so ti obrambni mehanizmi? Obrambni mehanizmi so nezavedni duševni procesi, ki se vklopijo avtomatsko, brez naše zavestne volje, z namenom, da zaščitijo našo dušo. Pred čem? Pred vsebinami, ki so za nas takrat preveč ogrožajoče, lahko rečem neznosne, ali pred čustvi, ki so za nas daleč najbolj neprijetni, kot so strah, jeza, prezir, sovraštvo, gnus, pred vdori nagonskih teženj v zavest in njihova manifestacija ohranjajo naše samospoštovanje. Ne rešujejo problemov, vendar realnost takrat malo omilijo, imajo pa seveda svojo ceno, zato ker lahko realnost zanikajo, jo lahko popačijo. In če se to dogaja na dolgi rok in če se dogaja v veliki meri, potem nismo v stiku s seboj in seveda tudi nismo v dobrem stiku z drugimi. Sicer pa so obrambni mehanizmi z nami od samega začetka našega življenja in nekako predstavljajo naravno zaščito za situacije, s katerimi se soočamo, pa na njih še nismo dovolj fizično, psihično pripravljeni. V tem smislu jih delimo na tiste primarne, arhaične jim tudi rečemo, iz začetka našega življenja in potem bolj manj zrele, kot tudi pravimo, in tiste, ki so bolj zreli ali celo zreli. Vse uporabljamo v našem življenju. Tisto, na kar pa velja biti pozoren, pa je, kadar kot odrasli ljudje uporabljamo preveč ali izključno tiste, ki sodijo v začetek našega življenja v otroški čas. Kajti med tem smo zrasli, med tem smo veliki in bi se lahko za problemi, stiskami, pred katerimi nas obrambni mehanizmi ščitijo, z njimi bi se lahko tudi spopadli. Zdaj, od česa zavisi izbira obrambnih mehanizmov? Ja, gotovo od temperamenta posameznika, od tega, kakšne stresne situacije je doživela v svojem otroštvu, ker ti vzorce nese naprej, kakšni so bili obrambni mehanizmi, ki so jih uporabljali njegovi najbližji in kakšen je bila izkušnja tega človeka, te osebe z obrambnimi mehanizmi. Naj povem še to, da se med seboj lahko tudi prekrivajo, da so eni sestavni del drugega, zato njihovi nazivi, ker jih bom pač poimenovala, niti niso tako pomembni. Bolje je začutiti to dinamiko, ki se dogaja v človeku samem ali v odnosu z drugo osebo. Tudi je pomembno vedeti, da so na kontinuumu in imajo svoj benigni značaj, lahko pa tudi maligni, skratka, zavisi v kaki intenziteti. In predlagam, ker je čas zelo omejen, da kar gremo k prvemu, to je umik vase. Če pogledamo pri otročku, če je okolica za njega neodzivna, če je brezčutna ali pa če v njegov svet udirajo, kaj lahko tak otroček v zibke napravi? Enostavno zaspi, premakne se v drugo stanje zavesti. Tak otrok,
ki je, za katerega je bližina nevarna, ali v tem smislu, da je gluha, ali v tem smislu, da ne ščiti njegovo osebno mejo, tak otrok se potem umakne kam? Pod mizo, za vrata, odhaja v svoj kot, k svoji igri, skratka, se umika bližini, ki ga vznemirja, ki ga plaši. V odrasli dobi, no, kasneje pa računalnik, v odrasli dobi so to ljudje, ki ohranjajo ta obrambni mehanizem, se izogibajo socialnim stikom, so nekako sami, se umikajo v delo, se umikajo v fantazije, v bolj maligni obliki se umikajo v drogo, v alkohol. Zdaj, dobra stran tega obrambnega mehanizma je, da življenja oziroma realnosti tako ne popači, ampak se od nje distancira. V bolj blagi obliki so lahko schizoidni ljudje, čeprav so nekako zunaj dogajanja, dobri opazovalci življenja, dobro tudi začutijo čustva drugih ljudi, kar se nam zdi pravzaprav nenavadno, ker so tako izolirani. Lahko so to zelo kreativni ljudje, ki imajo zelo izvirne rešitve in najdemo jih v umetnosti, v literaturi, v filozofiji, v mistiki, tudi psihoterapevti so lahko med njimi. V tisti bolj maligni obliki pa so ljudje, ki imajo en velik razcep med svojim notranjim življenjem in med življenjem drugih in so čisto in popolnoma odmaknjeni. Enim in drugim pravimo, da so to schizoidni tipi ljudi. Zdaj, kako se to vsakdanjem življenju odraža, te situacije poznate, pride domov, komaj da pozdravi in se usede pred televizor in vrti svoj daljinec. Ali pa ona, ne, ki ravno tako pride domov in komaj čaka, da odide pred televizijo in gleda nadaljevanko. Slišite pritožbe, ne, se z njim se še skregati ne morem, se se takoj umakne. Reševanje torej stresne situacije na popolnoma neodrazov, nekompetenten način, iti stran. Taki ljudje se prikrajšajo, ne samo sebe, tudi ljudi, s katerimi živijo, za socialne dogodke, za srečanja, za družinska praznovanja. Njim je umik način, kako oditi stran, ampak problematika sama pa ostaja nerazrešena in kako se potem tisti, ki je zraven njega, počuti, verjetno neupoštevan, nespoštovan, svašta, zavrnjen, sam. Tragika pa je, da si tak človek zelo, zelo želi bližine, vendar, ko se ta bližina približa, se ustraši in se umakne. Drugi obrambni mehanizem, ki sodi v to zgodno obdobje in ga peljemo večkrat skozi življenje, je zanikanje. Kadar je neka situacija ali neka vsebina za otroka prenevarna, ogrožujoča, on situacijo razreši tako, da jo enostavno zavrne. Zavrne to, kar se dogaja. In to je ta magični svet otrok, ki je tako ganljivo prisrčen, ko otrok da svoje rokice na oči in verjame, da ga ni. To je otrok. Kako pa je, če v odrasli dobi tega ne vidimo, na kak način rešujemo probleme, ko jih rešujemo z zanikanjem. Takrat žena zanika, ne vidi, zanika, taji, da mož zlorablja njeno hčera, zanika, da mož že dolgo zanemarja družinsko življenje in je za svojo ljubico. Mož zanika, da žena pije in se predaja alkoholu. Nekdo zanika, da ima težko finančno stisko, zanika svojo bolezen. Nekdo zanika, da je star in da je že davno čas, da odloži šoferski volan. Nekdo zanika svoje kapacitete in si omišlja, kakšne vse še projekte bo skozi tekoče leto spravil, kar je lahko popolnoma nemogoče in je nepriznavanje situacije. Res pa je, da vsi uporabljamo zanikanje, enostavno je to naša prva reakcija, kadar se nam nekaj zelo hudega zgodi. Če pride do nesreče, če pride do smrti, kakšna bo naša prva reakcija? To ni mogoče, to se enostavno ni zgodilo. Dajte še enkrat pogledati, tu mora biti napaka. Tu je modrost, da rečem naše psihe, da nas postopoma počasi pripravlja na soočenje z kruto realnostjo. Zdaj, med nami so ljudje, poznamo jih vsi, ki so znali biti tako prisrčno
veseli, z smehom, z vedrino, z neko pozitivno energijo, ko rečemo, rešujejo situacijo, ali stvari obrnejo na smešno, na humorno plat. Tisti, ki so jim blizu, pa lahko, ni nujno, ampak lahko vidijo, da je pravzaprav pri njih ena depresivna podlaga. Tako blago hipomanični ljudje na tak način rešujejo tisto, kar je za njih v življenju težko. Sicer pa zanikanje je le potrebno povedati, da botruje mnogim herojskim dejanjem. Brez zanikanja skoraj nemogoče, da skočiš v ledino reko in rešuješ pešca, ki je padel, ali sodeluješ v vojaški akciji, ali brez pomisleka skočiš v požar in rešuješ otroka, podobno. Potem bi vam rada nekaj povedala o omnipotentni kontroli, pa o idealizaciji in deidealizaciji. Zakaj gre? Občutek omnipotence, te vsemogočnosti, je za otroka izjemnega pomena. Otrok potrebuje občutek, da lahko sam vpliva na ta svet, na okolico. To mu daje občutek živosti. Izhaja iz tega najzgodnejših občutkov, ko je dete lačno, mama to prepozna in mu da jesti. Zajoka in mama ve, da je nekaj narobe z njegovo pleničko in jo popravi. In kakšno je to sporočilo? Stvari se dogajajo same po sebi. Meni se svet priklanja, jaz lahko v tem svetu dosežem karkoli hočem. V občutku svoje, če bi se otrok zavedal svoje nemoči, ker je za njega čas presežen, je prostor presežen, nima občutka za neko časovno omejenost, da bo bolečina trajala 10 minut, ali da se da pomagati in jutri novi dan. Skratka, v tej njegovi nemočni poziciji sredi močnega, ogromnega sveta, ki ga presega, potrebuje ta občutek, da lahko na svet in življenje okoli njega vpliva. Zato je to tako pomembno, da otrok ta občutek tudi dobi. Seveda pa potem to svoje občutje omnipotence počasi prenaša na starše in potem počasi tudi dozoreva v smislu, da tudi starši niso vsemogočni. Ampak vse to se dogaja v enem ljubečem, razumevajočem okolju. In tako malo po malo prepoznava, da so omejitve tako pri njem, tako pri starši in tudi v svetu, ampak to več ni grozeče, ker on je že v tem času nabira izkušnje, ob skrbni podpori, že utrjuje svojo samozavest in je zmožen sprejeti tudi razočaranja. Če tega otrok ne dobi, ostane fiksiran v tej fazi omnipotentne kontrole in ostaja celo življenje lačen tega občutka in enostavno se mu zdi samoumevno, da zadovoljuje svoje potrebe, ne glede na to, kaj to pomeni za druge ljudi. In tako živijo na svetu sociopati in psihopati, ki celo življenje iščejo potrditev svoje omnipotence. In kje jih najdemo? Na pozicijah surove moči, kjer lahko to realizirajo v vojski, v kriminalu, v policiji, na kakih menedžerskih funkcijah, kjer se gre preko trupel. Nažalost so nekud take poteze celo zaželjene. Kaj se je takim otrokom dogajalo? Ali v tej najzgodnejši dobi niso bili slišani, niso se mogli varno navezati, so se veli v kaosu? Ali so imeli starše, ki so prav tako udejanjali svojo omnipotenco? Ali so imeli materialno vsega, ni pa bilo čustvene podpore in je bil ta drugi človek, na katerega so se lahko navezali, razumljen kot nevaren človek, kot predator. Svet je torej džungla, ki je nevarna in tudi jaz bom preživel le, če bom predator, če bom šel preko trupel. Tako da za zdrav razvoj je enostavno potrebno, da za zrelo vrednost odraslega, da je ta
faza razvoja uspešno upravljena in da ima otrok, da otroku dana možnost te vse mogočnosti in pomembnosti. In enako velja tudi za idealizacijo in deidealizacijo. Namreč otrok potrebuje ta občutek, jaz sem čudovit in ti mene občuduješ in ti mama, oče si čudovit in jaz sem del tebe. Potrebuje prepričanje, da je skupaj z očetom, z mamo, pač ljudmi, ki ga negujejo, varen, da ga bodo ti zaščitili, da enostavno z njim zmore vse. In tako pri omnipotentni kontroli bo čez čas zmogel opuščati to idealizacijo. Najprej sebe je prenesel na starše in opuščal tudi tam. In lahko prepoznaval, da so starše enkrat ok in drugič niso, da marsikaj zmorejo, še veliko več, pa tudi ne. Ampak z nabiranjem izkušenj, ki bodo potrjevala njegovo lastno, prej samozavest in tukaj samopodobo, bo to možno preživeti. Ljudje, ki ostajajo odvisni, imajo praviloma veliko potrebo po idealizaciji. In ostajajo, evo, tako, kot sem prej rekla, njen plen. Iščejo načine, kako bi ustvarjali svojo dobro podobo, da bi zadostili temu, da jih ljudje opazijo, da jih hvalijo, da jih upoštevajo. In pri tem se zunanja podoba umika substanci. Kaj se s temi otroci dogajalo? Verjetno to, da so bili ali sploh neopaženi in se zdaj tako zelo trudijo, da bi za svojim perfekcionizmom dosegli vsakeč maksimalno pozornost. Ali so bili ti otroci sami, kot rečemo, narcisističen podaljšek svojih staršev, ki so se z njimi postavljali in so bili neko sredstvo za njihovo pomembnost. Ali pa mislim, da to je. Najbolj to, da niso bili opaženi ali pa so bili opaženi samo takrat, kadar so nekaj dosegli. Ni druge, kot da vsake idealizacije sledi deidealizacija. Enostavno ne gre drugače. In kako se to v vsakdanjem življenju pozna? Poiščem najboljšega zdravnika na najboljši kliniki, ki bo operiral moje koleno in pomembno je, da to vedo vsi drugi. Ko potem stvari ne opravi tako, kot bi si želela jaz, ne priznam pa, da je moje koleno že staro, ga takoj deidealiziram, potem je pa najslabši. Poznamo v odnosih, enkrat si angel, drugič si hudič. Ampak veste, vsi po malem idealiziramo. Ko se menja vlada, zaupamo in verjamemo, da ti bodo pa zdaj nekaj naredili, pa smo potem razočarani. Najbolj kruto se mi zdi, gledam pri športu, ne, kadar so športniki dosežejo visoke dosežke, so malo nednacionalni junaki. Ko pa tega ne zmorejo več ali odstopijo, pač imajo vso pravico svojega življenja, potem pa koda so narodni izdajalci. Ja, zdaj pa nekaj o projekciji, introjekciji in pa projektivni identifikaciji. Komplicirani nazivi, ampak boste videli, gre za to, da ni psiholoških mej. Če zopet gremo k otroku, da nam to malo ilustrira, če otročka boli trebušček, on tega ne ve, da to izhaja iz njega in bo doživljal tako, kot da cel svet boli. In če mu mama pretesno zapne pleničko, zopet ga bo bolelo, ampak bo bolel bo cel svet, ne ve, da je to napravil nekdo drug. Skratka, pri projekciji govorimo o tem, da naše vsebine ne prepoznamo kot naše, ampak jih pripišemo drugemu. Vi si to poznate, takšne stavke kot nihče me ne mara, ne, kako je ta svet sovražen, zihar me kritizira, vem, da zavida, joj, pa kak izkopuh je in podobno in podobno. Ker namreč stvari ne vidimo takšne, kot so, ampak takšne, kot smo mi. Zato Konfucij pravi, ne, če srečaš dobrega človeka, ga posnemaj. Če srečaš slabega, se pa vprašaj, kaj je narobe s teboj.
Zdaj, projekcija ima seveda tudi dober značaj in je pomembna pri vživetosti v druge, pri sposobnosti empatije, ker na osnovi lastne izkušnje nekako predvidevamo, kako se lahko počuti drugi. Drugo pa je, kadar seveda vsiljujemo svoje vsebine drugemu. Pri introjekciji je pa obratno, takrat pa vsebine drugega razumemo, kot da so naše. V najbolj nedolžni obliki je to zopet pri otroku, ne, ki posnema in hoče biti taki kot mamica in atek. Ampak v tisti zločesti, grozni obliki pa je lahko to identifikacija z agresorjem. Ko prevzameš lastnosti svojega mučitelja v taborišču, ko prevzameš lastnosti krutega paznika, na primer v zaporu, ko prevzameš lastnosti svojega šefa, in ki izvaja mobing in potem ga izvaja še sam vizavi svojih kolegov. Ideja je verjetno odzadaj ta, nisem nemočna žrtev, ne, tudi jaz nekaj pomenim. O introjekciji lahko govorimo tudi pri takrat, kadar druge ljudi, ki jih imamo radi, introjiciramo in postanejo del naše identitete. In namesto, da rečem, da sem Milena Jelen, povem, da sem žena tega in tega, da sem mama te in te, da sem sestra tega in tega, nekako spojena z drugim. In ko tak človek odide iz življenja, ker se lahko zgodi, se razveže, umre, odide, kakorkoli, ni prazen samo ta zunanji svet, ampak tudi ta notranji. Izgubim del svoje identitete in običajno se potem ljudje patološko žalujejo, nekako ga ne spustijo, kaj je bilo narobe, kaj bi lahko naredil, kaj če bi še to poskusil. Skratka, funkcija žalovanja je tukaj onemogočena, ker njena funkcija pa je ta, da se počasi od človeka v naši notranjosti separiramo in prostimo možnost, da svoja čustva namenimo komu drugemu. In kaj zdaj s projektivno identifikacijo? Evo, ta je pa kombinacija enega in drugega. Najboljši primer, ker razlaga je kar komplicirana, recimo, da je šef v podjetju nezadovoljen človek, vedno bolj se zaveda svoje nesposobnosti, nezmožnosti, ima težave, še z nadrejenimi, skratka, siten, jezen, razočaran. In potem pokliče k sebi, znaša se nad sodelavce, in potem pokliče k sebi delavca, ki je kompetenten, ki je zelo v redu gospod in ga nadere. In potem ta človek odide z njegove pisarne in gledajte, če bo zamahnil z roko in si bo rekel, tega ne kupim, to ni moje, to je njegov problem, jaz vem, da delam dobro, ampak bom pa razmislil, če me še to dolgo poslušal. Je potem to v fazi, ali pa rečem, na nivoju projekcije. Če pa tak človek prenese na sebe, vzame za svoje in jezo in nesigurnost vase in dvom v svoje sposobnosti, smo pa tam, potem je pa to projektivna identifikacija. In zelo težko je, in to je za odnose najbolj strupen obrambni mehanizem, težko je prenašati tako čustveno bombardiranje, ko ti nekdo govori in točno ve, kako se ti počutiš, kaj ti delaš, kaj si ti mislil, kako boš ravnal, kako si gotovo tako te stvari izpeljal. In ga pravzaprav ne moreš ustaviti. To je izredno, izredno strupeno za medosebne odnose. Zdaj v bolj smešni obliki je lahko to, na primer, en taka konverzacija. Recimo, da on reče nje, glej, grem na fitness, a greš z mano, ona pa nazaj. Zakaj? Kaj sem debela? Pa se nisem tega rekel, malo se razmigaš. A, torej boš rekel, da sem lena. Pa daj, pusti me pri miru. Joj, kaj kompliciraš. No, zdaj pa boš že rekel, da sem nora. Lepo te prosim, pusti, grem jaz. Ja, zdaj boš pa rekel, da lažem. Ni konca, ne? In potem ona reče, veš kaj dosti imam, jaz zdaj grem. Ona pa čakaj. Ja, kaj je? Zakaj pa hočeš iti sam? Mogoče malo komično, ampak več kot resnično, bodite pozorni. Ok, naslednje, kar bi vam še rada predstavila, je razcepljanje jaza. Malo gledam na uro tukaj, za tega še bo čas. Razcepljanje. Glejte, otrok deli svet tako na dober in slab, on drugače še ne zna organizirati svojega življenja. Mama je dobra, če mi da čokolado, in slaba, če mi čokolade ne da. In enako je tudi z stvarmi, z objekti v njegovem življenju. Tak pač otrok ureja svoj svet. Vse do takrat, ko je sposoben
nekako integrirati dobro in slabo plat, dobro in slabo plat, in integrirati mamo v eno samo osebo, ki je včasih dobra, včasih pa po njegovem ni dobra, in do nje vzpostaviti ambivalentni odnos. Kako se pa to v odraslem svetu izkazuje? Ja, tako da stvari gledamo črno-belo. Res je, da se s takim razcepljanjem lahko na hitro reši ena situacija, neka stiska, neka kriza, vendar so lahko katastrofalne potem za življenje, če se po tem principu odvija. Tako imamo potem kavbojce proti indijancem, leve proti desnim, kapitaliste proti komunistom, cepljene proti necepljenim in tako dalje in tako dalje. Ja, kako bi to izgledalo v praksi? Recimo, da je nekdo zelo zadovoljen z psihoterapeutom, ampak po drugi strani pa totalno degradira in kritizira cel tim, v katerem ta terapeut dela. Ali pa da je enkrat strašansko zadovoljen, drugič pa je vse narobe. Ali pa naprimer primer enega mladega, rečemo mladega direktorja, ki pride na to pozicijo, poln sam sebe, skliče enega prvih svojih sestankov, pokliče predstavnike sindikata in pove, da je zadevo preučil, da tu druge ni, če hoče ostati konkurenčni, znižati stroške, povečati produktivnost za 30%, in temu primerno, upam, da boste to razumeli, za 20% znižati plače. Ne? Bomo videli drugo leto, če nam bo bolje, pa mogoče dvignemo. In potem ti gredo ven, hočeš nočeš, morajo stvari sprejeti, in ko ostane en ožji nabor ljudi, jim pa pove, glejte, da bom to izpeljal, potrebujem višjo plačo, ja, za tak mali denar ne bom delal. Totalni splitting. Glejte, to je zdaj samo nekaj teh obrambnih mehanizmov, ki nekako sodijo med te, ki nekako blažijo stiske ali pa stresne situacije med menoj in med svetom, se pravi tile nižjega ranga. Zdaj pa še nekaj beseda, nam ne zmanjka časa, o tistih, ki so nekako bolj razviti in bolj uravnavajo naš intrapsihični svet, notranje svet, notranje konflikte. No. Med njimi najprej potlačitev. Zdaj, če mi neko vsebino zavrnemo, in s tem odzamemo energetski naboj, nismo namreč na njo pozabili. Če pa mi potlačimo neko vsebino, ta energetski naboj v nas ostaja in najde svoje odvode, da pride naprej. Torej, če potlačimo nek neprijeten spomin, neko izkušnjo, potisnemo v nezavedno, agresivno težnjo, čustvo, ki se nam je nekje zbudilo, v glavnem v nas počiva in bo našlo način, da pride na dan. Kako pride na dan? To je odlično popisal, izjemno, Freud pred 120 leti v Psihopatologiji vsakdanjega življenja, ki je bila takrat, pravijo, bestseller, pa mislim, da je danes enako vredno brat, kjer opisuje, kako se nam dogajajo sanje, kako se nam dogajajo lapsusi, kako stvari pozabljamo, kako izvajamo nehotna vedenja. Skratka, vsa pa razkrivajo to, kar smo v sebi potlačili in v nas še živi. In tako se nam lahko zgodi, ne, da sedanjega ljubega poimenujemo z imenom prejšnjega, tako lahko pozabimo na rojstni dan, vse ima lahko odzadaj dinamiko, tako se lahko urežem, tik preden je treba iti na obisk tašči, lahko še hujše, lahko butnem z avtom, tudi to je možno. Kako dobro se je zavedati tega, kar je potlačeno, in to ozaveščati. Ker veste, čustva, katerih ne poznamo in so v našem nezavednem, jih imamo pravzaprav najbolj v oblasti. Nas imajo najbolj v oblasti. Tole se moram povedati, da je Nancy McWilliams tako lušno napiše, in ker se to nanaša tudi na moja leta, ne, pravi, da o potlačitvi, kar je brala, mora opisati en zelo mlad človek, ki vse pripisuje tej notranji dinamiki. Rekla, jaz pa toliko krat letam po hiši, ker vedno kaj pozabim. No? Med njimi sem tudi jaz.
Potem mogoče nekaj besed o regresu. To je dosti enostaven obrambni mehanizem, ki govori o tem, da se na neki fazi svojega razvoja vrnemo nazaj. Takrat, ko se ustrašimo, ko smo priča svojemu neuspehu ali začnemo dvomiti vase. V otroški sceni je to otrok, ki začne prakticirati, raziskovati svet, si že upa iti stran od mamice, sosednji prostor, na obisk, mogoče k sosedovi punčki. Ampak čim je nekaj narobe, hitro, hitro nazaj pod mamino krilo. Skratka, fazo, ki je že dosegel, spusti in se vrne nazaj. Za v odraslem življenju. Tako nasplošno bi rekla, za ljudi, ki veliko regresirajo, ki grejo nazaj, lahko rečemo, da so to infantilne osebnosti. V odraslem življenju je recimo lahko to človek, moški, ki je z ženo vendarle po mučnih situacijah spostavil en dost dober partnerski odnos, pa se mu zgodi, kot bo on rekel, in jo znova udari. Ali pa ženska, ki je končno nekje pripravljena na eno resnejšo zvezo, pa se jo zopet začenja nekako najstniško naivno. Ali pa možakar, ki ima šanse, da napreduje v službi in se nekako vendarle loti tega izziva, ampak ob prvi, ne vem, ob prvi krizi se stopi in gre raje nazaj. V tem bi tudi omenila somatizacijo. Ljudje, ki na stres reagirajo za telesno boleznjo, so pravzaprav tudi v regresu. Sodi še tam v predverbalno obdobje našega življenja, ko še ni besed in ko otrok govori za svojim telesom, da mu nekaj manjka. Tu velja omeniti tudi hipohondre, ljudi, ki spravljajo ob pamet svoje zdravnike. No, zdaj v času korone jih je očitno, jim je to očitno v veliki meri prihranjeno, ampak vendarle, to so ljudje, ki jim je težko, zato ker vedno znova, nezavedno iščejo pozornost s tem, da se pritožujejo. Vedno je nekaj z njimi narobe, ampak nobeno zdravilo ne deluje. Naslednji sklop je posvetila še izolaciji, intelektualizaciji in racionalizaciji. Malo vode vzamem. Izolaciji govorimo takrat, kadar svoja čustva odrežemo, da se lahko izključno posvetimo kognitivnemu obravnavanju nekega problema. In takšen obrambni mehanizem je pravzaprav nujen in zelo, zelo potreben, kadar moramo biti ozko fokusirani, da racionalno razrešimo neko situacijo. Tako nedvomno mora ravnati kirurg, ko zareže v človeško telo, tako mora ravnati kriminalist, tako mora ravnati vojak, policist, vrste takih dogodkov. Vse to je ok, z vsem spoštovanjem do tega obrambnega mehanizma, vendar ni v redu, kadar to postane način in eno naravno stanje. In zdi se, da današnji čas nekako favorizira ravno to kot naravno stanje. Ne, če se samo spomnite teh dveh naših kriminalističnih, mislim, se tako reče seriji Jezero in Inšpektor Vrenko, ne, Taras Virsa je sicer bil zelo fejst, ampak meni je bil Inšpektor Vrenko vendarle bolj drag, zato ker je vsaj malo čustev si dovolil. Vsaj malo je pokazal, čeprav je bil zelo omaknen, tako, ne, malo schizoiden. No, potem intelektualizacija. Intelektualizaciji govorimo takrat, kadar so čustvi sicer, ja, govorimo, vendar na brezčuten način. To gotovo poznate, ne. Ja, kako ljudi govorijo, tako tangentno, ne, dotikajoče se. Ja, to pa bi me razjezilo. To bi bilo vredno ljubezni. Ja, takrat se mi je zdelo, da me je to se pravzaprav dotaknilo in podobno. V glavnem, brezčutno stran. Res je, da ta obrambni mehanizem kaže na eno dosti dobro psihično strukturo, kjer ima človek svoja čustva pod kontrolo. Ampak tako stalno se prikrajšati za čustveni razpon življenja pomeni pravzaprav eno pusto, nebarvito življenje in na osebnost, ki postaja dolgočasna, s katero ne moreš deliti čustvenih vsebin.
ne moreš prav začutiti. Kar se intelekta tiče, je ena misel, ki mi je zelo všeč od Einsteina, ki pravi, ne, da moramo paziti, da intelekta ne naredimo za Boga, da ima res močne mišice, ampak nima osebnosti, zato lahko samo služi. Torej, dovoliti si čutiti, dovoliti si govoriti o čustvih, ne kot neki tretji razredni stvari, ampak o nas, ki smo taki, kot smo, tudi in predvsem zato, ker čutimo. No, potem še kakšna beseda o racionalizaciji. To tudi gotovo poznate. To je zgodba o lisici in kislem grozdju. Ta basen tako dobro ponazori, lisica je hudolačna, vidi grozdje v vinogradu, sicer je res še malo zeleno, ampak ona bi ga z veseljem se ga polastila, pa je to ne uspe. Ampak ona to zaključi, ja, se je tako prekislo in bi me bolel trebuh. Ne dovoli si seveda, da bi v njeno zavest v basni prišlo spoznanje, da se pravzaprav ni dovolj potrudila, da tega ne zmore, da je v tem primeru šibka. In kako je to v vsakdanjem življenju? To je sicer dober obrambni mehanizem, ne, ker to ni laž, je pač neka samo prevara in da iz dane situacije potegnemo pač tisto najboljše. Ampak to, kar je slabo, pa je to, da lahko pravzaprav vsako stvar racionaliziramo. In tako nikoli ne pridemo do pravega bistva. Ne, če jaz vidim eno čudovito Diorjevo obleko v izložbi, ne, in se pred njo postavim in začnem v tem smislu, vse je lepo, ampak to je čisto brez veze, da imajo to v Mariboru, kam pa ne človek s takšno obleko gre. Kaj je za mene nedovoljeno začutiti? Ali pa, če mi je nedovoljeno začutiti pohlep, potem bom racionalizirala, ko bom nesramno dvignila ceno terapije, da je to pravzaprav dobro za tistega, ki pride, ker se tako utrjuje lastno vrednost ali pa, ker je pomembno, da so te ure dovolj cenjene in tako dalje. Zelo blizu racionalizaciji je tudi moraliziranje. Je sicer pravzaprav nadgradnja splittinga, biti dober, biti slab, ker človeške narave je pač tak, da smo radi moralno superiorni, boljši od drugih. Ampak takšna delitev na dobro in slabo je taka pravičniška drža, lahko pripelje tudi do velikih tragedij. Spomnimo se samo Hitlerja, spomnimo se kolonializma, apartheida in podobno. Ne. Mogoče sem pozabila reči še tole pri splittingu, da biti na eni ali drugi strani, to je enako udobno, ne? Dvomiti v vse ali pa se z vsem strinjati, to sta dve enako udobni poziciji, od odraslega človeka pa se pričakuje in enako velja za moraliziranje. Se pričakuje, da nekje postavi, da se nekje zavzema za resnico, kateri bo prisluhnil, s katero se nekako sklada in tudi prevzame odgovornost potem za svojo odločitev. Mogoče še nekaj o razveljavitvi. Tudi ta diši tako po višji stopni omnipotentne kontrole, ker namreč mislimo, da z nekim dejanjem, na nezavednem nivoju seveda, razveljavimo nekaj, kar smo naredili narobe, kar nas na nezavednem obremenjuje z občutki ali sramu, krivde, dolžnosti in podobno. Ne. Žena lahko skuha čudovito večerjo za svojega moža in pri tem ne čuti prav nič posebnega, nobenega obžalovanja, da ga je zjutraj maltretirala, zakaj, kaj svem, ni nabavo novega avta, naprimer. Mnogi verski rituali grejo v to smer, da bi na nek magičen način izničili to, kar smo prej storili narobe ali grešili ali kakorkoli nekoga prizadeli. Pri mnogih ljudeh taka razveljavitev postane življenjski projekt. Če povzročim smrt nekoga, se lahko odločim, da bom potem nadaljevanje življenja posvetila skrbi za druge in podobno. Potem še mogoče nekaj o premestitvi. Tudi to vsi poznamo,
To je tako kot kaskade, kot v kaki risanki. Ne? Šef nadere delavca, delavec prije domov nadere svojo ženo, žena pride, se znese nad sinom, sin nad psom, no pes pa zgrize igračo. Kaj se je dogajalo? Nobeden ni naslovil svoje jeze, svoje agresije na pravega naslovnika, ker je ta preveč nevaren. Ali pa, ker bi se lahko zgodilo nekaj, kar bi tega, ki bi rad to izrazil, ogrozilo. Lahko je to primer, na primer, žene, ki prenaša nezvestobo svojega moža in se potem priduša pri svoji prijateljici, češ kakšna izprijenka je ta ženska, kaj je naredila, onesrečuje družino, razbija družino, ni vredna te življenja in podobno, ampak o njem pa nič, kot da je on en nebogljeno detece, ki pri vsem stvari nima prav nobene vloge. Torej vso svojo jezo je premestila na njo, na to ljubico, ker bi jeza na moža pomenila potencialni razhod, ki pa se ga preveč boji. Premestitev je v našem življenju zelo veliko. Če se boji človek resnega spolnega odnosa, če ga je strah genitali, so zato tu fetiši, stopala, čevlji. Če nas je strah nečesa, pa tega ne moremo izjasniti, potem poiščemo svoje obešalnike za strah. To so lahko pajki, temne sobe, ne vem, podgane, miši in podobno. Benigne oblike so pa lahko tudi koristne, le če to ne diši preveč po kakej kompulzivni motni. Poznamo gospodine, ne, če smo kdaj jezne, pa lahko do pičice natančno počistimo in pospravimo svoje stanovanje. Vendar je tako premeščene lahko tudi v neki družbeni skupnosti, v neki socialni skupnosti, zelo nevarno in zelo ogrožujoče. Recimo, da znesemo svojo jezo in bes na neko skupino, brezpravno skupino, naprimer kot na migrante, ki nimajo možnosti in nimajo moči, da bi se temu uprli. Mnoge družine, mnoga socialna okolja imajo grešne kozle, evo, nemočne ljudi, na katere se zgrne vsa patologija neke celice. Toliko zdaj še o premestitvi. Mogoče še kakšna beseda o reakcijski formaciji. Zakaj pa gre tukaj? Gre za precej zvit obrambni mehanizem in sicer gre za konverzijo neprijetnega čustva v prijetno in obratno. Izhaja zopet pri otroku, lahko to pogledamo, iz tistega obdobja, ko bratec dobi sestrico, ki jo ima zelo rad in cela družina jo hodi gledati in občuduje, ampak on pa kdaj le stopi do zibke in jo uščipne ali potegne odejco, da bi jo razjezil. Tisto čustvo, ki ga je moral potlačiti oziroma konvertirati, je jeza, je zavist, saj vendarle izgubil dobršen del pozornosti staršev. Zdaj, kako se to v odraslem življenju vidi? En klasičen primer je hči, ki skrbno neguje svojo mamo. Tisto, kar je pa potlačila, je pa lahko sovraštvo do nje, prezir do nje. Ali pa zopet otrok, ki neizmerno spoštuje svojega očeta, pa se v resnici nekje spodaj gnusi. Skratka, eno čustvo zamenjamo za drugo in tisto prikrito in tole drugo forsiramo z eno močno kontra investicijo. Kaj lahko zamenjujemo? Ljubezen za sovraštvo, hrepenenje v prezir, zavist v privlačnost in podobno. Zdaj, seveda, to je pravzaprav potlačitev, vendar gre za več kot za potlačitev, ker potlačitev je vendarle bolj situacijska, je vezana na posamezne dogodke, posamezna stanja. Tukaj pa gre za spremembo ene trajne drže, trajne spremembe osebnosti. Taki ljudje so nekako rigidni, njihove drže so pretirane, prisilne. Nekako prepoznamo, da nekaj ne štima po domače.
in jim težko zaupamo. Jaz se spomnim ene gospe, ki je, kako je reagirala, no, to je že res dolgo nazaj, ampak glavnem klicala je v jutranje oddajena mlada mamica, ki je imela težave s svojimi kilogrami. Videlo se, da je zelo ljubeča in nič ni bilo žal teh dodatnih kilogramov, zato ker je tu njeno dete, ampak ona bi se jih vendarle rada znebila. In potem se je v živo oglasila v studio na ženska in v njej je bilo toliko nestrpnosti, da je to bilo prav očitno. In je naredila pravo moralno pridigo, kako je treba vendarle migati in nekaj narediti za to, da imaš lepo postavo. In ona teče vsaki dan in to že pred zajtrkom teče in potem teče, da se jaz malo zmišljujem. Skratka, ni bilo tistega zadovoljstva v njej. Sprašujem se, kaj je v sebi konvertirala. Ali gre za sebe, nezadovoljstvo s seboj, jeza nad sabo. Skratka, ni bila prepričljiva. Mogoče za konec en zrel obrambni mehanizem in nekaj besed samo o sublimaciji. Zakaj gre tukaj po Ani Freud za zamenjavo nekega nižjega nagonskega cilja z višjim duhovnim ciljem, ki je osebno in tudi družbeno sprejemljiv. Tako lahko kirurg preusmerja svojo agresivnost v človeško telo, svojo seksualnost lahko preusmerja športnik, potrebo po penetraciji, zabijanjem žoge. Tako lahko igralec potrebo po ekshibicionizmu realizira na odru. Ogromna ali pa večina, mi mogoče lahko rekli, visokih dosežkov človeštva lahko pripišemo pravzaprav sublimaciji. Samo pogledajte te čudovite umetnine, kiparstva, slikarstva, ne vem, filmske umetnosti, literature, pa tudi dosežke v filozofiji in še kje imajo tako velik in ogromen čustveni naboj, da ni dvoma, da gre tukaj za sublimacijo, ki se je na ta način, ki je omogočila, da so se sprostili ti silni čustveni potencijali in nagonski potencijali in dali človeštvu vrednote, ki jih lahko potem vsi uporabljamo, so družbeno sprejemljivi in se v njih čutimo. Recimo, tudi naš odziv na take stvaritve je izrazito čustven, je izrazito silovit. Ja, in na ta način doseže človek osebno notranje ravnovesje, čustveno homeostazo in mi postanemo delež njegovega intimnega notranjega sveta. To je zdaj tako zelo na kratko in samo v skrčeni obliki. Lahko bi se bilo tega seveda še veliko več, ampak zato bo mogoče priložnost, da je drugič, tako kot sem rekla, vabljeni, da še sami pobrskate po virih in se obogatite za ta znanja, ker vam bodo pomagala tako v razumevanju samega sebe in razumevanju odnosov z svojimi bližnjimi, pa celo v razumevanju širše družbene skupnosti. Tako da se vam zahvaljujem za pozornost in čakam, če bo kakšno vprašanje in upam, da bom lahko odgovorila. Gospa Milena, hvala. V tem času smo dobili kar nekaj vprašanj, pa bi začela kar z prvim. Prvo vprašanje, kako lahko odpravimo slabe obrambne mehanizme? Kar odgovorim? Prosim, ja. Kako jih lahko odpravimo? Ja. Predvsem jih moramo. Predvsem je ni drugega, kot jih ozavestiti, kot da preverimo, kaj se nam vendarle dogaja. Nekako nam notranje razpoloženje že samo govori o tem, da nekaj ne štima. Ali pa, če imamo težave med osebnih odnosih, da se ob tem ustavljamo, kaj se mi vendarle dogaja, se pravi z samo opazovanjem, z ozaveščanjem. Zdaj, če gre za hudo patologijo, potem se bojim, da brez enega dobrega terapevtskega procesa ne bo šlo. Ampak veste, že s tem, ko opazujemo sami sebe, ko se nekako postavimo distanco do svojega življenja, da nismo na avtopilotu, že s tem zelo, zelo veliko naredimo.
če smo v tem začutili, da se kar naprej umikamo, da se vprašamo, je to res potrebno? Ali se doživljam zdaj kot majhen otrok, ali se doživljam kot odrasla oseba? Česa me je pravzaprav strah? Da torej situacije zaanaliziramo. Ne? Težko je kaj več povedati, ker je enostavno potrebno iti v ta proces ozaveščanja. Ja. Super, hvala. Lahko preberem naslednje vprašanje? Lahko, ja, prosim. Kako lahko pri sebi najlažje prepoznamo obrambne mehanizme? Ja, jaz bi rekla tako iz lastne izkušnje, da mislim, da brez poznavanja te materije se verjetno jaz ne bi ob tem niti ustavljala osebno, ne. Brez lastne terapije tudi ne. Lahko bi bila pozorna edino v tem smislu, če bi v nekem odnosu imela ene izrazite probleme. Ne? Potem, ampak drugače, veste, življenje kar nekako s temi obrambnimi mehanizmi, če najdemo kompatibilno osebo, tudi teče, da se eden umika, drugi pa to tudi paše, ima več svojega prostora, naprimer. Ne? Zdaj, kako pri sebi opaziti, ravno to, ali jaz res živim srečno življenje, ali jaz živim polno življenje, ali se jaz res, pač uporabljam za umik, ne? Ali se jaz res želim umakniti, ali se jaz res želim, da bi bila sama, ali mi vendarle nekaj vleče, da bi bila skupaj s to družbo. Kaj je torej tisto, zaradi česar ne zmorem? Naprimer, ali je res, da jaz ne bi imela te Diorjeve obleke? Kaj pa če, a sem si sploh kdaj kaj privoščila? A sem si sposobna nekaj za sebe narediti, kar je mimo svojih meja, ali sem se vedno samo prilagajala in iskala ene racionalne razloge, ali pa potem to obešala kot veliko moralno, kaj ne rečem, superiornost, da se jaz moram odrekati. Z preizpraševanjem. Jaz mislim, da če, ker ta čtivo, recimo Nancy McWilliams, pa seveda literature še ogromno je, ali pa psihopatologija vsakdanjega življenja, če hočete, je tako vabljivo, ker slejko prej se notri ozreš, slejko prej se človek notri ozre in najde svoj moment. Noben od nas ni brez obrambnih mehanizmov, ampak kadar več ne funkcionirajo v naše dobro, je tako fajn, da se jih odkrižamo. Super, toliko. Hvala. Pa še naslednje vprašanje. Bi lahko rekli, da imajo ljudje, ki izolirajo dejansko svoje čustva pod kontrolo ali jih le tako dobro potlačujejo ali nikoli ne pridejo na površje? Jaz mislim, da pridejo na površje. Seveda pridejo, že pri potlačitvi pridejo na ta drugačen način. Ne, oni funkcionirajo tako. Veste, in postanejo na nek način duševno otopeli. Enostavno jih niso več vajeni izražati. Ali pa jih izražajo v zelo omejenem smislu. Nekdo, ki je detektiv ali pa nekdo, ki je vojak, je zelo verjetno, da bo tudi doma vojak. Da se tako čustveno ne bo sprostil. To je sicer samo moja hipoteza, ker pač nimam osebne izkušnje, ampak verjela bi, da je tako. Tega se ne vlečemo, to postane naša drža. Ne? Tako da gre pravzaprav za nekaj, kar je nujno potrebno v dani situaciji. Ni pa dobro, če postane to naravno stanje. To ne pomeni, da nimamo, ali da ti ljudje nimajo čustev, vsi jih imamo. Samo vprašanje, kaj z njimi počnemo. Koliko si jih pustimo, da zaživijo. Toliko. Super, hvala. Pa še eno vprašanje smo dobili. Kateri obrambni mehanizmi najbolj napovedujejo težave v partnerskem odnosu? Ja, jaz na prvo žogo bi absolutno rekla projektivna identifikacija, če se spomnite, kadar svoje vsebine pripišem drugemu in to na tako močen način, da mu ga potaknemo kot kukaviče jajce in se človek na to odziva. Ta človek je neprestano napadan, neprestano mu ta drugi določa, kaj se z njim narobe dogaja, kako on čuti in tako dalje. In to je strupeno v odnosih. Ne, ker jaz rečem, rada te imam, on pa mi bo rekel, ja, kak to misliš? Ne, ali pa danes govoriš tak, včeraj si pa govorila tak, ali pa ne vem, prenašam jezo na drugega,
mogoče zdaj malo nerodno, ampak recimo, poznamo to iz odnosov. Ne? Ko rečemo, glej, njemu se pa ne približuje, zato ker tam ne greš nikoli miren stran, ta človek te energetsko izpije ali pa že vnaprej vem, da se z njim ne da nič zmeniti. Ne? Tak človek nikoli ne prenese, ali pa praviloma, nikoli ne zmore prevzeti odgovornosti za svoje dejanja, krivde in podobno in podobno. Rekla bi, da je ta eden najbolj strupenih. Vendar je lahko na nek način vsak silno problematičen, ker videti stvari samo črno-belo. Ne? Enkrat si človek, ki si sprejet, drugič si zavrnjen. Ali pa biti z nekom, ki se ves čas umika. Jaz bi pa rada bila čustveno prisotna in bi to rada tudi medsebojno delila. Težko rečem. Tile arhaični ali pa tile manj zreli ali pa nezreli, kakor zamete, so pravzaprav najbolj nevarni. In to so tile iz začetka. Ne? Vse so tudi namenjeni temu blažitvi stisk, ki nastajajo v medosebnem kontaktu, v medosebnem odnosu. Super, bojte hvala. Se ljudi res, ki vam določajo in vam postavljajo definitivne ali pa definicije, kako je z vami. Ti vam ne pustijo vašega prostora. Od takih je res bolje, če se ne da razčistiti, iti stran. Ampak mnogi ljudje ostajajo v takih strupenih odnosih, zato ker so odvisni. Ker enostavno potrebuje odnos, če tudi je še tako slab. Hvala. Dobili smo še eno vprašanje zadnje. Bi lahko rekli, da je terapija dobrodošla za vsakega posameznika, če tudi nimamo konfliktov? Jaz bi rekla, da je terapija dobrodošla za vsakega. Absolutno. Zato, ker je prepoznavanje sebe, ozaveščanje sebe je vložek, ki se nam obrestuje za celo življenje. Ali pa če si smem uporabiti Sokrata, ki pravi, neozaveščenega življenja ni vredno živeti. Ampak živeti brez konfliktov, tega pa ne morem verjeti, veste, konflikte imamo. Konflikte imamo, če jih pa nimamo, če jih res nimamo, potem smo nekaj v sebi globoko potlačili. Ali pa